Poslovni dogodek za podjetja iz regije so pripravili Veleposlaništvo Indije v Sloveniji, Gospodarska zbornica Dolenjske in Bele krajine ter Območna obrtno-podjetniška zbornica, Razvojni center in Mestna občina Novo mesto. S takšnim dogodkom, kot je današnji, damo neke osnovne informacije, navežemo prve stike in opogumljamo podjetja v okolju, da naredijo prvi korak ali pa da se začnejo malo več teh informacij pridobivati, lahko jim pa seveda pomagamo tudi v nadaljevanju. Anja Črtalič iz topliškega družinskega podjetja Fero Črtalič je povedala, da v Indiji poslujejo že več kot desetletje in odtlej so sklenili 5 večjih poslov. Kar pomeni par 100 tisoč evrov na posel. Trenutno imamo v izdelavi tudi eno večjo inštalacijo, ki bo zagnana v Indiji maja to leto. Smo pa potrebovali kar leto in pol, da smo spogajali ta posel. Tudi Dejan Gabrič iz podjetja Stelem iz Žužemberka je že navezal stike z indijskima poslovnima partnerjama. Nekaj manjših kupcev imamo in poskušamo plasirati naše izdelke tudi na tem trgu. Gre za senzorje temperature, ki jih izdelujemo v našem podjetju. Blagovna menjava med Indijo in slovensko jugovzhodno regijo se je začela pred desetletji. Naša regija ponuja indijskemu trgu predvsem proizvode, strojne opreme. Tukaj mislim, da smo dosti močni. Priložnosti za vstop na indijski trg zaznavajo tudi manjši podjetniki. Smo po eni strani zadovoljni in presenečeni, da tudi naša podjetja na tem trgu so našla svoje priložnosti, delujejo. Več o priložnostih za obe strani pa v nocojšnji oddaji Smo dobri gospodari ob 20.